Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Nekaj bi rad povedal o razvoju oziroma o trajnostnem razvoju. S trajnostnim razvojem razumemo trajanje razvoja in napredka. Trajnosti ne razumemo samo v okoljskem smislu, v smislu varovanja narave in podobno, ampak tudi z vidika demografije, tehnološkega razvoja, socialne stabilnosti, konkurenčnosti in ne nazadnje tudi finančne vzdržnosti. Trenuten razvojni model, če ga Slovenija sploh ima, ravno iz finančnega stališča ni trajnosten, pa naj vam zadevo demonstriram. Ne? Tole je 100 evrov. Toliko za vsakega Slovenca, od dojenčka do starca, mesečno v državni blagajni zmanjka. 100 evrov manj bi moral vsak Slovenec mesečno prihraniti, da bi izravnali državno porabo. In ključno razvojno vprašanje seveda je, kako prihraniti teh 100 evrov. Namreč teh 100 evrov pomeni za štiričlansko družino 400 evrov in lahko si mislite, kako bi s 400 evrov manj neka družina živela. In če ima nadpovprečno plačo, to ni 400 evrov, je mogoče 600 evrov ali pa 1000 evrov. 50 od teh 100 evrov moramo prihraniti, 100 evrov moramo pa zaslužiti več. 50 jih bomo dali državno blagajno, 50 jih bomo dali pa v žep prebivalca. Zato potrebujemo razvoj, da bomo plačali dolgove, ki so bili narejeni in da bomo začeli živeti s sredstvi, z denarjem, ki ga zaslužimo, ne pa, da si bomo stvari sposojali. Postavili smo merljive razvojne cilje za naslednje obdobje. Prvi merljiv cilj je, da se prebivalci Slovenije po kakovosti življenja uvrščajo v zgornjo polovico članic OECD-ja. Študija OECD-ja Better Life Index je bila objavljena letos. Po tej študiji se je Slovenija v 8 indikatorjih uvrstila pod povprečje, samo v 3 indikatorjih nad povprečje. To želimo obrniti in postavljamo, kot rečeno, kakovost življenja na prvo mesto kot prvi razvojni cilj. Drugi, tudi merljiv razvojni cilj je, da Slovenija v 5 letih postane nadpovprečno razvita članica EU, da se vrne na pot razvoja, ki je bil začrtan v še vedno veljavni strategiji razvoja Slovenije, ki pravi, da se moramo razvijati za 3 odstotne točke hitreje od povprečja Evropske unije. Trenutno se razvijamo nekaj odstotnih točk počasneje od povprečja in zaostajamo. In tretji merljiv razvojni cilj je, da naj bo razvoj enakomeren. Enakomeren tako, kar se tiče prebivalstva, torej da bodo vsi participirali na večjih dohodkih, na gospodarski uspešnosti, skratka, da se neenakost v družbi merjena z Gini-količnikom ne bo povečevala. In podobno želimo zmanjšati razvojne razlike med slovenskimi regijami, tako da se povprečje najmanj razvitih, razlika med povprečjem najmanj razvitih in najbolj razvitih zmanjša za 10 odstotnih točk. Kakšni so načini za doseganje teh ciljev? Splošno velja, da moramo vzpostaviti ravnotežje med socialno državo in tržnim gospodarstvom in urediti pravno državo, da bo delovala hitro in učinkovito. Naš zgled so skandinavske države oziroma nordijski ekonomsko-socialni model, kjer imamo na eni strani veliko ekonomske svobode, ampak tudi delujočo socialno državo. Imamo nizko korupcijo in seveda enake možnosti za vse, tako pri razvoju podjetništva kot pri dostopu do delovnih mest. Tretje izhodišče je, da je državljan v središču. Cilje bodo dosegali državljani, podjetniki, ne politika. Politika ima samo nalogo, da odpira ljudem priložnosti, priložnosti za izobraževanje, za napredovanje v poklicu, za ustvarjalnost, za podjetnost. Skratka, odprta politika, nekaj te odprte politike smo poskušali že v prejšnjem mandatu, konkretno recimo v svetu za konkurenčnost, ki ga je ta vlada ukinila, kjer smo na nek podoben način, kot se tukaj lebo zdaj odvijal, zbrali ljudi iz različnih podjetij, iz različnih organizacij, da so sodelovali pri idejah, kako izboljšati konkurenčnost Slovenije. Konkretni razvojni ukrepi za doseganje teh ciljev, naštel bi samo dva
več jih bodo potem našteli tudi kolegi oziroma si jih boste prebrali. Bistven ukrep je izboljšanje poslovnega okolja. Tukaj se mi zdi, da ni nobenih velikih čarovni. Sistematično je treba odpravljati vzroke za slabo uvrstitev Slovenije na različnih lestvicah, ki merijo prijaznost gospodarskega okolja. Jih objavljajo recimo IMF, Svetovna banka, IMD in tako naprej. Konkreten naš cilj je, da se na lestvici IMD uvrstimo med 20 najboljših držav na svetu. Zdaj smo čez 50, zdaj smo na 50. mestu in več. V najboljšem primeru pod prejšnjo vlado smo bili okrog 34. mesta. In da se na lestvicah IMF-ja, Svetovne banke in tako naprej nikjer ne uvrščamo po različnih parametrah slabše, kot smo uvrščeni po bruto domačem dohodku na prebivalca. Skratka, če smo tam 29. 30., potem recimo ne moremo biti pri recimo delovanju pravosodnega sistema na 140. mestu. Seveda gre pri konkretnih ukrepih za reformo pravne države, za reformo trga dela, za intenzivno delo na tem, da pritegnemo tuje investicije, da postanemo prijazna država za tuje investicije, da postanemo kredibilna država za tuje investicije. Preveč tujih investitorjev se je v Sloveniji nasmolilo oziroma smo jih nasmolili ali pa kot bi rekli nadmudrili. In kot četrto izboljšanje učinkovitosti javnega sektorja, tako da sistemsko uvajamo merjenje poslovne odličnosti, da sistemsko vzpostavljamo konkurenco tako znotraj javnega sektorja kot med javnim in zasebnim sektorjem in da ima večji vpliv na delovanje javnega sektorja oziroma na te storitve vpliv, da imajo vpliv skratka stranke, se pravi bolniki, študentje in tako naprej, da se to odrazi na financiranju. Kot posebno pozornost bi rad izpostavil zanimanje za kreativne industrije. Veste, da sem se s tem ukvarjal že kot minister v prejšnjem mandatu. Nimam tiste WC krtačke danes tudi seboj, ostaja aktualna. Slovensko gospodarstvo se more prestrukturirati. Prestrukturirati se more v smeri više dodane vrednosti, v smeri tega, da ugrajujemo več znanja. In seveda to znanje ima različne oblike, je lahko tehnično, funkcionalno, tehnološko znanje. Gre pa seveda tudi za kvalitete, ki so vezane na blagovne znamke, dizajn in ostale presežne vrednosti izdelkov. Mi moramo ustvariti ekonomijo, kjer bodo znanje, inovacije, kreativnost zaželjene v podjetjih, da ne bo treba teh stvari posebej državi porivati skozi sistem. To bomo seveda storili skozi to, da bomo naredili gospodarski sistem bolj odprt, bolj konkurenčen. Tisto, kar pa država lahko naredi na tem področju, kar se mi zdi, da bo morala narediti, je pa, da bo ustvarila nek direktorat za kreativne industrije na preseku Ministrstva za razvoj, Ministrstva za kulturo, Ministrstva za znanost in tehnologijo in Ministrstva za gospodarstvo in da se bo začelo to polje ustvarjalnosti oziroma kreativnih industrij obravnavati na primerljiv način, če že ne s primerljivimi sredstvi kot polje znanosti in tehnologije. To bi bili moji glavni poudarki na področju razvoja. Hvala lepo. Imam pa nekaj, da malo spolja v tem času.